Lepo pozdravljeni. V šentjernejskem podjetju HIP letos praznujejo. Pred 40 leti so namreč v kraju proizvedli prva hibridna debeloplastna vezja. V sklopu dogodkov ob jubileju so tako gostili poslovne družabnike, nekdanje direktorje in druge, ki so pomembno prispevali k razvoju in napredku podjetja. Direktor skupine Novoline, katere del je HIP, Dušan Plut, je vesel, da so prevzeli v last podjetje z ogromno znanja. Prvenstveno na področju elektronike in da smo to, tudi vesel sem, da smo to uspešno v eni smeri tudi nagradili. V prvi fazi z avtomatizacijo, v drugi fazi smo se pa odločili, da bomo razvijali medicinske naprave in tako nam je, danes smo veseli, da lahko prodajemo merilce krvnega tlaka več ali manj po celem svetu, wireless sistem, upam, da bomo v naslednjem letu tudi zaprt sistem za zbiranje krvi. Iz nekdaj izključno proizvodnega podjetja hibridnih vezij se je HIP razvil v sodobno, tržno usmerjeno podjetje, v katerem sledijo svetovnim smernicam na področju medicinske in industrijske elektronike. Glavne skupine njihovih izdelkov so senzori tlaka, temperature in sile, elektronski sklopi ter debeloplastna hibridna vezja. Na medicinskem področju prevladujejo senzori za invazivno merjenje krvnega tlaka. Potem gre za wireless, brezžično merjenje istih signalov, potem pa še dodajamo nove izdelke, ki bojo razvojno šele prišli na trg. Na industrijski senzoriki imamo pa par senzorjev za merjenje, tlaka v klimatskih napravah, avtomobilskih, potem različnih aplikacijah industrijskih, od medicine do prezračevalnih sistemov in tega. Skratka, tle je res uporaba tako široka, da včasih niti sami ne vemo, kam vse to naši kupci vgrajujejo. HIP je s svojimi izdelki in tehnologijami navzoč po vsem svetu. Večina izdelkov iz nemških trgov potuje naprej na druge trge, v 20 do 30 držav, dodaja Verstovšek. Trenutno še zdaj živimo večinoma, v glavnem od slovenskega kupca, Iskra Avtoelektrike, Potonovem Elektrike, vendar najbolj pomembni so z nas izdelki iz medicinskega programa in hkrati industrijske senzorike. To sta pa oba razvojna programa, v katero ogromno vlagamo, kjer smo s testiranji že prisotni na drugih tujih trgih, z nekaterimi izdelki tudi, ampak to sta programa, ki bosta v naslednjih 5-10 letih predstavljala 70-80% naših prihodkov. Zdaj recimo imamo 15-letno pogodbo z BioBrownu, ki je prisoten v 51 državah in je začel naše produkte, ima namen prodavati državo po državo, širiti. Hkrati sami prodajamo tudi v Avstraliji, Balkanu, v različnih evropskih državah in tako dalje. V HIP-u z lani ustanovljenim razvojnim centrom in Medika uspešno snujejo nove projekte. V obeh podjetjih je zaposlenih približno 90 ljudi. Je samo nadgradnja tistega, ki smo delali, ki smo razmišljali, s katerim smo se ukvarjali. Se pravi, da in Medika je center, v katerem razvijamo danes različne medicinske produkte. Da bi v prvi vrsti omenil naš največji projekt v Mediki je inzulinska pumpa. Morebiti je tudi pomemben produkt, krmilni sistem za laparoskopijo. Se pravi, to sta ena dva produkta, tega zadnjega mislimo tudi začeti proizvajati v naslednjem letu. HIP je svojo 40-letno zgodbo pisal tudi po zaslugi sodelovanja z različnimi ustanovami in podjetji. Ključni partnerji so danes univerze, klinični centri, tako v Sloveniji kot v tujini, prvenstveno tudi v Angliji. Sodelujemo od Štokholma z univerzitetnim kliničnim centrom do Jene v Nemčiji, do Londona, do Lozane, do nekaterih slovenskih in tako dalje. Se pravi, da ta krog je izrazito širok je krog različnih narodnosti, tudi ki so v te naše razvojne projekte vključeni, tako ljudi iz arabskih držav, Norvežani, Švedi, Nemci, Angleži, Škoti in tako dalje, Italijani. Že vsa leta obstoja HIP-a je njegov poslovni družabnik Inštitut Jožef Štefan. Sodelovanje poteka predvsem na področju novih materialov, hibridnih vezij, specialne elektronike in je eno od najbolj vzornih sodelovanj, ki sploh imamo z slovensko industrijo. Gre namreč za to, da imamo v naših laboratorijih tako rekoč dolga leta delujejo tudi raziskovalci, razvojniki iz tega podjetja
in da se potem ti rezultati na tak način najhitreje prenašajo v prakso. Mi smo pač z podjetjem Hipot še takrat v bistvu začeli sodelovati tam nekje v 70 letih. Moram reči, da na segmentu debeloplastnih hibridnih zaščit. In moram reči, da smo mi v teh ključnih letih, naprimer, ko se je ta tehnologija tukaj razvijala, uporabljala, od Hipota kupili več kot 5 milijonov kosov teh zaščitnih varoval, ki še danes v bistvu služijo svojemu namenu in so neko dokazilo tako same tehnološke kvalitete, kot pa tudi v bistvu neke resnosti v poslovnem modelu sodelovanja, katero smo s Hipotom in Hibom vedno imeli. Prvi direktor podjetja Ludvik Simonič, ki je v Šentjerneju preživel 30 let, je ponosen na razvojno pot današnjega Hiba. In smo začeli s proizvodnjo uporov in potenciometrov, smo jih delali 550 milijonov uporov in 53 milijonov potenciometrov in smo bili največji izvozniki na Dolenjskem takrat. Kaj pa je po njegovem zaznamovalo tedanje poslovanje podjetja? Bili smo bolj povezani z inštituti, mi smo bili zelo povezani z inštitutom Jožef Štefan. Tam smo imeli tudi svoje ljudi na naši plačilni listi, in je bilo to sodelovanje zelo vzorno in smo osvojili s pomočjo Inštituta za elektrozveze hibridna vezja. Pomembna prelomnica podjetja, ki jo izpostavlja tudi Simonič, je bila selitev v nove poslovne in proizvodnje prostore na Levičnikovi cesti leta 2004. Kot pravi Simonič, so s tem nadgradili amatersko začetno proizvodnjo, ki je zdaj izjemno profesionalna, novi programi tovarne pa inovativni in obetavni. V Hibu danes stavijo na razvoj in inovativnost. Slednja je tudi največja vrednota. Letošnje poslovno leto bodo sklenili pozitivno, ne bo pa velikega dobička, priznava direktor Marcel Verstovšek. Bolj nas veselijo napovedi za prihodnje leto, ker vidimo, da bo že porast prodaje, avtomatično s porastjo prodaje večja realizacija. Razvojni stroški ostanejo na istem nivoju, ker konstantno vlagamo v to, ampak bo pa pozitivno in ponovno vzpodbujajoče in veselje vsem zaposlenim. Verstovšek in Plut za prihodnje leto napovedujeta rast prodaje. Mislimo, da bomo povečali prihodek primerjave za tem letu za 20–30% in da bomo s tem tudi normalizirali proizvodne procese, kar nam je prinesel razvoj, veliko vlaganje v razvoj in te nove izdelki in dobri obeti za trga. Zaenkrat ne upajo množično zaposlovati, pravi Verstovšek, saj čakajo konkretna naročila. Malo se poslužujemo najema delovne sile, postopno, ko bo stabilno poslovanje in naročila, takrat bomo šli pa tudi v zaposlovanje. Po naši oceni bomo rekli, v naslednjem letu, tam v drugem četrtletju, verjetno bo že prva nova zaposlovanja. Po naslednjem letu, v tem obdobju, kot je zdaj jesenskem, bomo sigurno pa tudi imeli že drugi pošteni udari, tudi verjetno iskanje novih zaposlenih. V Hibu sicer v raziskave in razvoj letno v povprečju vlagajo med 2,5 in 2,8 milijona evrov. Vizija podjetja je, da izkoriščamo svoje sposobnosti in znanja, ki ga imamo, pomeni, da gradimo na lastnih izdelkah, na lastnem know-howu, kar ponovno povezujemo z močnim razvojem, s tem, da zdaj razvojni cikl končujemo izdelki prihajajo na trg, ampak v naslednjih letih dveh gremo že v novo zgodbo. Pomeni biti visoko tehnološko podjetje. Ta čas pa že sodi med 9 podjetij na svetu, ki se ukvarjajo z razvojem, proizvodnjo in trženjem izdelkov za invazivno merjenje krvnega tlaka. Njihovi izdelki so kljub majhnosti konkurenčni velikim multinacionalnim korporacijam. Operiramo lahko samo z inovativnostjo, se pravi, da delamo produkte, ki so niš produkti in s tem moramo pokrivati celotni svetovni trg, saj drugače smo, po moji oceni, bi bili neuspešni. Hip je in bo še v prihodnjem letu pridobil 2,3 milijona evrov dolgoročnega kredita pri SID banki. Ta sredstva bomo prvenstveno porabili za razvoj, tako da bi končali zaprt sistem zbiranja krvi in pa določene druge razvojne projekte, ki jih imamo v obdelavi in ki ne bi prinesli rezultat zelo na kratek rok. Kar se pa tiče same stavbe, pa menim, da smo ta projekt nekoliko zamaknili in bomo ponovno odločali o njem v naslednjem letu. Ko so tudi obeti zanje precej boljši.
Predstavniki Sveta regije Jugovzhodna Slovenija so se nedavno seznanili s pripravo regionalnega razvojnega programa za obdobje od 2014 do 2020, pa tudi s pripravo dokumentov razvojnega načrtovanja evropske kohezijske politike za novo programsko obdobje. Regionalni razvojni program v skladu z zakonom o spodbujanju skladnega regionalnega razvoja pripravlja Regionalna razvojna agencija Jugovzhodne Slovenije, to je Razvojni center Novo mesto. In nam nalaga, da vse naloge v javnem interesu in pripravo regionalnih razvojnih programov pravzaprav pripravimo, uskladimo in seveda iščemo nabor med vsemi ciljnimi skupinami v regiji, med vsem prebivalstvom, to se pravi nevladnim sektorjem, javnim in pa privatnim sektorjem, da pripravimo in uskladimo vse potrebe in seveda tudi želje za izvajanje in skladen regionalni razvoj. Vendar ni samo to naloga regionalne razvojne agencije, priprava, ampak tudi analiza preteklega programskega obdobja in seveda tudi na osnovi analize pozivati vse potrebne na ministrstva in sodelovanje z njimi za to, da se pripravi in izvede določene cilje in da se uskladi in doseže čedalje bolj in čedalje močnejši preboj regije, hkrati pa zagotovi tudi skladen in enakomeren razvoj. V regiji Jugovzhodna Slovenija je problemsko območje Pokolpje, ki zaostaja za razvojem. Zadnje številke stopnje brezposelnosti kažejo, da se le-te večajo, kar pomeni, da ukrepi, ki jih je država že začela, pravzaprav prvi 2 leti nekako še ne morejo dajati rezultatov. Pričakujemo jih v 2016 in do takrat moramo v regionalni razvojni program za novo programsko obdobje seveda vključiti vse ta problemska območja in hkrati tudi naravnane cilje in ukrepe za razvoj regije. Dosedanji slogan regije razvojnih možnosti in priložnosti znanja in enakomernega razvoja je pravzaprav zelo potreben in tudi še aktualen in prepričana sem, da bo v novem programskem obdobju ta slogan tudi še rdeča nit za vse naše programska področja, programe in ukrepe, ki jih bomo znotraj posameznih področij tudi izvajali. Ključnega pomena v novem programskem obdobju bodo prometnice, poudarja predsednik Sveta Jugovzhodne regije. Se pravi, tretja razvojna os bo tista, ki bo v naslednjem obdobju prav gotovo aktualna in tudi zavzemal se bom za to, da to dejansko se realizira. Druga stvar je obnovitev železnice tako na Kočevje kot tudi do Bele krajine. To je druga prometnica, ki se dejansko odvija. In tretja zadeva, ki prav gotovo sodi v to, je na podlagi tega, da približamo te kraje k centru, recimo, da je Novo mesto ta center, da se razvija tudi gospodarstvo na tem področju. Kajti brez gospodarstva žal tudi naše težave oziroma naša kriza ne mora miniti. Pomembna je infrastruktura, razumljivo pa je, da k temu sodi pa tudi neka industrija, nek gospodarski razvoj, ne zgolj družbene dejavnosti, ampak tudi dejansko realno gospodarstvo in to je tisto, kar bomo tudi vztrajali pri pripravi teh planskih dokumentov. Obdobje 2014-2020 pravzaprav je zelo turbulentno, pod velikim vprašanjem, kajti gospodarska kriza, nepričakovana težka situacija, pravzaprav, ki je med nami, nam veleva tudi drugačen odziv in seveda tudi drugačne aktivnosti, ki so. Osebno menim, da je to priložnost za okrepitev gospodarske aktivnosti in pa razvojne specializacije naše regije, ki je že prepoznana, tehnično naravoslovno naravnana in seveda specializirana v avtomobilsko industrijo in pa farmacevtsko industrijo na drugi strani in seveda s to razvojno specializacijo poiskati priložnosti in prepričana sem, da v teh kriznih časih in v obdobju do 2020 nam bo to tudi uspelo. Na državni ravni sicer ta čas pripravljajo osnove za črpanje evropskih sredstev v obdobju od 2014 do 2020. Evropska komisija je podala 11 okvirnih vsebinskih usmeritev, pri čemer pa bo mogla vsaka država članica, tudi Slovenija, izbrati 3 do 4 prioritete, ker enostavno se denar ne bo smel več razpršiti na več različnih namenov.
Tako da v Sloveniji bomo približno 50% sredstev, ki nam bodo na razpolago, namenili za spodbujanje gospodarstva, se pravi malih in srednjih podjetij, znanosti, tehnološkega razvoja, inovativnosti in pa na drugi strani za zaposlovanje mladih. Tisto, kar bo preostalo, pa bo namenjeno za dokončanje okoljske in pa prometne infrastrukture, ki je ostala nedokončana v tem programskem obdobju, za trajnostno rabo energije, za širokopasovne povezave in pa potem za druge vsebine, ki jih bomo tako na državni ravni kot tudi na regionalni ravni spoznali kot prioritetne. Določnejše vsebinske usmeritve Evropske komisije pričakujejo v prihodnjih tednih, v kratkem pa naj bi bil znan tudi okvir sredstev, ki ga lahko pričakuje Slovenija. V naslednjem prispevku pa v občino Škocjan. Skorajda vsi njeni prebivalci bodo v prihodnjih desetletjih deležni zanesljivejše in predvsem varne oskrbe z najpomembnejšo življenjsko dobrino – vodo. K koncu se namreč bliža obnova občinskega vodovodnega omrežja, sofinancirana iz evropskih strukturnih skladov. Gradbena dela na primarnem in sekundarnem vodovodnem omrežju so se začela lani spomladi v Gorenjih in Dolenjih Dolah ter Mačkovcu, kjer je obnova slabih 2,2 km vodovodnega sistema stala dobrih 170 tisoč evrov. Sledila je novi del Škocjana oziroma do šole, pa Hrastulje. V jesenskem delu pa smo se lotili tudi obnove v Malih Poljanah, Klenoviku ter delno Zagrada, pa v vasi Stara vas. To je bilo v letu 2011. Od 2012 pa so nam ostala še vasi Zavinka za dokončanje, pa Dobruške vasi, Grmovelj in seveda tudi od Zagrada do Goriške vasi ter od Goriške vasi do Goriške gore. Tu so bili obnovljeni vsi vodovodi. V sklopu tega smo, poleg primarnih vodov, smo obnovili tudi sekundarne, to so do hiš. Obnovili smo tudi vse hišne priključke, seveda zamenjali tudi vodomerne jaške, kjer je bilo to potrebno. S projektom obnove občinskih primarnih in sekundarnih vodovodov je občina uspešno kandidirala na 5. javnem razpisu regionalnega razvojnega programa. Obnovo so tako sofinancirali iz sredstev Evropskega sklada za regionalni razvoj v sklopu operativnega programa krepitve regionalnih razvojnih potencialov za obdobje 2007-2013. Projekt je dokončan v mesecu septembru, taka je bila tudi obveza do občine oziroma občina do države. Občina Škocjan je v letu 2010 kandidirala na 5. javni razpis iz naslova strukturnih skladov, ki je bila uspešna, pridobila 940 tisoč, od tega lahko rečemo, da je bilo porabljeno 911 tisoč evrov. Skupna investicija je bila 1 350 000, razliko 440 tisoč je dodala sama občina iz svojih proračunskih sredstev, tako da smo lahko projekt v celoti končali uspešno. Obnovi dotrajanega vodovodnega omrežja, v mnogih primerih so bile sicer v uporabi tudi azbestne cevi, so botrovale predvsem številne okvare in velike vodne izgube. Posledično občani niso bili deležni zanesljive oskrbe s pitno vodo. Podatki zadnjih 7 let kažejo, da je iz vodovodnega sistema odteklo med 34 in 42% načrpane vode. Občani so se vsekakor soočali z izpadom v določenem času, ko so se pojavile napake oziroma defekti na teh vodovodnem omrežju. Predvsem pa je tle mogla občina iz svojih proračunskih sredstev komunali seveda poplačati vse te vodne izgube in nazadnje tudi vse defekte. To je bil kar zajeten zalogaj vsako leto iz naslova izgub in defektov, vendar sedaj v tem prvem polletju v letu 2012 pa se nekako že kažejo rezultati k manjšanju izgub in seveda posledično tudi ni bilo tudi toliko defektov, tako da ne bo potrebno zagotavljati toliko sredstev iz naslova proračunskih sredstev do komunalnega podjetja Novo mesto. Zgolj lani so imeli v občini skupaj 136 okvar, do danes le 36.
Za približno 7% pa so za voljo obnovljenega vodovodnega omrežja manjše tudi vodne izgube, ki zdaj po podatkih novomeške komunale znašajo še vedno neravno majhnih 32%. Kljub temu so v občini Škocjan v projektu obnove presegli predvidene cilje. Cilj je bil 8 km, vendar nekako, ker so tudi cene padle in smo pač se zelo racionalno obnašali, smo dosegli preko 11 km, natančneje 11.700 metrov. V Škocjanu in Zavinku je občina sočasno z obnovo vodovodnega sistema poskrbela za ustrezno odvajanje meteornih in odpadnih komunalnih voda ter preplastitev ceste. To bi radi tudi naredili v Grmovljah, vendar predračunska vrednost za izgradnjo te kanalizacije 700 000 evrov, ki jih pa občina v dani situaciji nima. Tako da obnovo vodovodov vsekakor smo se morali lotiti, za kanalizacijo pa bo potreben še nekaj časa počakati. V občini imajo 3 lastne vodne vire, glavni je črpališče Škocjan z izdatnostjo 10 litrov na sekundo. Z obnovo primarnih in sekundarnih občinskih vodovodov so zajeli 388 gospodinjstev oziroma 1200 uporabnikov. Od kapnice, v sušnih mesecih pa od dovažanja pitne vode s cisternami, so sicer še vedno odvisni prebivalci višje ležečih predelov Vinjega Vrha ter zaselka Segonje. V letu 2011, ko mi je bil predstavljen projekt hidrauličnih izboljšav, nekako sem jaz stremel, da bi od tega vodohrama, ki je predviden v Zloganski gori, potegnili še 2 km do vasi Segon in nekako zagotovili še tem občanom ustrezen vodovod. Vendar želje so bile, obljube so bile dane, da nekako skupaj z ostalim 5 občinam pridobimo to odločbo že v letu 2011, do konca leta pa v drugi polovici leta 2012 pričnemo z realizacijo. Vendar to se ni zgodilo, tako da se nekako to oddaljuje. Zdaj vse napore vlaga komunala, kot tudi vse občine, da bi čim prej prišli do te odločbe in seveda tudi do realizacije. Namreč ta finančna perspektiva od leta 2007 do 2013 se zaključuje, tako da če ne bomo uspeli v tem letu oziroma drugem letu pridobiti te odločbe, se lahko stvari oddaljujejo. Če do izvedbe projekta hidrauličnih izboljšav in nadgradnje sistema pitne vode na območju Dolenjske, katerega naložbena vrednost znaša približno 15 milijonov evrov, ne bo prišlo, si na občini, tako Kapler, prizadevajo, da bi v Segonjah pitno vodo v doglednem času zagotovili z lastnimi proračunskimi sredstvi. V občini Mokronog Trebelno pa so letos nadaljevali sistematično urejanje lokalnih cest in javnih poti. Tako so po več kot 20 letih v Gorenjem Zabukovju prišli do varnega križišča in hkrati do obnovljenega 4-kilometrskega cestnega odseka. Pobudo za ureditev lokalne ceste Trebelno-Gorenje Zabukovje Mirna, ki je bila močno poškodovana tudi zaradi eksploatacije gozdne mase iz blatnega klanca med Trebelnim in Zabukovjem, je dal domačin Jože Grlica. Pred 21 letom smo tu cesto rehtali in so bili to hodi v venki, da je bilo pozem problem, da ne smo go pred tu. Da vse meji državljani, kar je nas dali, ne smo se privadili tega, ampak kad je drug prišel, smo ga mogli pa strah temu leči. Tako da smo ga spravili naprej ali pa nazaj. In sem jaz že takrat navejal za to cesto, da bi napravili to, kaj poravnen. Pa je gospod Žledršič, vsaj pokojni že, ne dal zemljo, in tako je ostalo to, ne smo mogli, financi ne bilo ne toliko in ne smo mogli to speljati. Pa si pa da tega prišlo, da je ta občina ratalo Mokronog Trebelno, sem pa Maura, gospoda Maura sem rekel, če bi se dalo tu cesta prestaviti enkrat. Ni v planu vzel in si je res lepo rešil, tako da zdaj si je streti piljaš pred, pa sprvo ne smo go. Najpomembnejša pridobitev je ureditev nevarnega križišča, v katerem se na lokalno cesto priključi javna pot Puščava Pugled-Brezovica. Iz lokalne ceste Mirna-Trebelno se je šlo lahko se je vključevalo na javno pot Gorenje Zabukovje
puščava, samo tako, da se je z večjimi manevriranji vozilo popravilo. Torej naprej, nazaj. Bilo je torej nevarno in za marsikoga celo nerazumljivo, da bi s traktorjem ali s kamionom lahko to zmanevriral. Pa vendar, domačinom je to nekako šlo, ker boljšega niso imeli. Druga potrebna rešitev pa je bila pod zaselkom Kremen v vasi Brezovici, kjer smo en 19-stopinjski klanec rešili tako, da smo presekali ovinek in to strmino znižali na 16,5 stopinj. Na javnem razpisu izbrani izvajalec, podjetje Rekon iz Ivančne Gorice, je dela končal v 3 mesecih. V tem sklopu modernizacije cest smo uredili cirka 4 km lokalnih cest. Nekaj pač je bilo bolj sanacija plomb, pa tega nekaj je bilo pa tudi tako kot križišče, takih bolj zahtevnih stvari. Naložba je bila vredna 262 tisoč evrov. Od tega je država prispevala skozi 23. člen 170 tisoč evrov, 20.400 zavod Gost, hvala lepa njim, in pa preostalo občina Mokronek-Trebelno. Celotna dolžina obnovljene ceste obsega 4 km. Kilometrski odsek od Gorenjega Zabukovja do Brezovice so obnovili v celoti, proti Trebelnem pa je globinsko obnovljena. Zmanjkalo je namreč denarja za preplastitev, dodaja župan. Občina Mokronek-Trebelno je sicer v zadnjih letih obnovila več lokalnih cest, med drugim cesto Sveti Peter Dreči vrh, del ceste v Ornuški vasi in Slepšku ter javno pot na Jelševcu. Skladno z načrtom razvojnih programov nameravajo prihodnje leto poskrbeti za lokalno cesto Dreči vrh Čužnja vas, leta 2014 pa še za lokalno cesto Poljane Ornuška vas Trebelno. S tem smo prišli do konca nocojšnje oddaje. Vsebine si lahko ogledate tudi na naši spletni strani vaskanal.com, mi pa bomo z vami spet čez teden dni. Lep večer.